Podprezidente. Evo. Zdaj pa da vidimo. Ja, zdaj, napoved je taka, ne. Kuda boha bo začel Sonic Boom, medtem ko bo Fabko blokiral, to je to. Ne! Fabko agresivno! Zanimivo! Pač, mislim, da to je Fabkotova igra, glede na to, da v SF5 glih ne najbolj uživa. Ni bil on nek pristaš šterke nikoli, je pa res, da pa vedno, ko je igral takole za fun, je kar profitiral dober. 2-0 za Adisa in Adisa, za mene Adisa in Adisa. Zgrešen flash kick, ne panišan. Adisa, Adisa. Cross up. Adisa 2-0, odlično. Hvala. Ja, pod X, Sonic, boom. In prva runda. Druga runda se je začela, in lep kombo za začetek. Aha, to sicer ni bil kombo, ampak v redu, zadel je vse en. Jaja, huda bohka se je odlično prilagodil Fabko. Evo, se pravi, naslednji feature match pa kličem, oziroma ne feature match, na drugo postajo kličem Zorana pa Benota, da se stepeta med sabo. Torej, Zoran in Beno na drugi postaji, odlično. Medtem pa kar pressure z blanke, ima life bar advantage, tale flash kick, v redu misan. Iksan. Ja, Boha bo mogel biti previden, ne, s temi slajdi, ki jih ima Blanka. A vidiš tole, ne? Lepo je tole ocena. Čeprav ni Blank, da Blanko igra Fabko, kukar meni tlele gor piše. Ja, se ti prav piše, kaj sem jaz rekel? Da more Fabko paziti s temi slajdi od Blanke. Narobe, torej, ja, Boha more paziti, ja. In Fabko vzel prvo rundo, Zanimivi začetki. Mislim, da edini karakter poleg Blanke, ki gre takole nizko, je Čunka. Jaz, samo da se ne zapele, pač je na mesto, ne? To je edina razlika. Ja, no, pol v petkici se tudi mečka zapele, ampak ja... Ali bo stel in... prekinil ga je! Neverjetno! Kjer cancel? Ja, zanimiv cancel. Uno, še ne negen si. Če ne vrste cancel v igri, ja, kaj vse odkrivamo, ne? Ono, da canceleš startup Ultre, če sem... Z nasprotnikovim likom, seveda. Fabko pobera z crouching heavy punchom, ki je kar lep poke, sicer mečken dolg traja, ampak je pa solidna daljava. Ono, če vprašaš, what's the worst Sonic game, Gael, ti odgovori, Sonic Boom. Ta slide je punishable tudi strani Gaela, ampak ne vem pa, če je na full daljavo. Ja, to doskrat se zgodi, da na max range so ability oziroma sposobnosti kar safe. A vidiš takole, ne? To je težko. Evo, z grabom. S poljubčki, s poljubčki. To so sami poljubčki Blanke, Gaelu. To ga bo zadel, to ga bo zadel. Jaz sem mislil, da se zgodil še en cancel. Ne, je zadost invincibility na vsaki ultri. In čestitke Fabkotu, vsaka ultra v šterki ima invincibility, ene manj, ene več. In prej je pač Boha uspel s cancela to. Tokrat ni. Ampak čestitke Fabkotu, je bil pa definitivno dober meč. Za pogledat, za začetek. Najsobo. Na naslednjo. Naslednji matchup, ki ga bomo pogledali na stream, je... Koga da bi dal? Ja, rečemo... Ja, edino, kar imam opcijo, je Kugelmeister vs. Happy Fisherman. Ja, potem bo Kugelmeister vs. Happy Fisherman, ne? Edin tak dober feature match.
Se pravi, če imam prav, če sem prav poslušal, pozorno zbiral podatke o nasprotnikih, zdaj pričakujemo, da bo, se pravi, NVR Happy Fisherman vzel svojo čunko, oziroma lahko celo onja. Na streamu se mi bo na komentatorskem mestu pridružil user. Ja, jaz bom Fishu naredil slugo, pa bom jaz komentiral njegov fight. Tako. Komentator, oziroma kar se tiče... Kugelmeister pa Fisherman.